Apurgan? Apurgan? Bustan? Ja. Torej, iskreno se vam upravičujem, ker vam takole opadamo pouk, ampak slišali smo, da ste vi odlični raziskovalci in mi vas nujno potrebujemo. Ste naše edino upanje. Edino upanje! Pa naj se vam najprej predstavim. Sem Pepko Breza, župan Bele mesta pri Beli Brezi. Bela Breza je cool! Najbrž še nikoli niste slišali za nas, no vem, da še nikoli niste slišali za nas in zato obstaja precej dober razlog. Naše mesto je namreč nevidno. Nevidno mesto je! Zdaj me vidiš? Zdaj me ne vidiš. No ja, naše mesto je nevidno za vas. Mi smo drug drugemu precej vidni. In naši meščani tako zelo klepetajo in tako veliko govorijo, da si včasih želim, da bi bili samo za trenutek nevidni, samo za pikico, toliko, da malo počijejo moja ušesa. Mi sploh ne govorimo veliko. Mi smo kar naprej tiho. Ne govorimo, ampak govorimo, kadar res želimo kaj dobrega povedati. Sicer smo precej tiho in sploh ne govorimo. Ne govorimo. Ne. A res mislite, da govorimo preveč? Mislim, da ne govorimo preveč. Veliko ljudi govori še več kot mi. Mi govorimo samo, kadar želimo povedati kaj pametnega. In včasih se moramo za to pogovoriti sami s sabo. Ja, tako je, ja. Ne govorimo! Pa razsežem, da pri nas še krompir govori. Včasih govorijo tako zelo, da bi jih človek zavil v tortiljo in poslal na luno. Ampak naši meščani so v resnici zelo dobri. Imajo ogromna srca. Zelo so vam podobni. Po srcih mislim, ne po klepetanju. Ali pač. Torej, za nalogo, za katero vas prosimo, da jo opravite, to nalogo lahko opravijo samo veliko srčneži. Naše mesto, zgodilo se je namreč, da naše mesto izginja. Pa kaj bi vam govoril? Pred vrati vas čakajo pri pomočki in navodila. Če ste za in če bi nam radi pomagali, boste na vaši poti izvedeli čisto vse. Prosim, pomagajte nam. Prosimo, pomagajte! A lahko nekdo utiša tega psa?